V društvu Raum Au Sloven Gradec želijo z aktualnim projektom Živela ustvarjalnost javnosti približati tako fascinacijo kot tudi koristnost kreativnega v vsakdanjem življenju. Zavedajo se namreč, da je ravno kreativnost ena najpomembnejših človeških dejavnosti. V tem sklopu so pripravili 4 razstave in na zadnji, kjer se je predstavila Alenka Seničar, je bila tudi naša ekipa. Velja spomniti, da je izrazni medij vseh 4 avtorjev zelo raznolik, je pa vsem skupna ljubezen do kreativnosti in odpiranja umetnosti navzven. Gre vendarle za preplet vsega. Če lahko na hitro naštejem, torej z Jože Aberšek Aba nam je predstavil torej izrazno skozi sliko, konkretno skozi karikature, izvedel tudi spremljajočo delavnico. Na to je sledila izrazno skozi les, z nami je bil Franc Denovnik Branko, on je razstavljal svoje makete in torej lepljene in žgane slike. Tudi on je izvedel in sicer kar dve delavnici spremljajoči. Na to je bil z nami Primož Juvan, fotograf. Torej, ona se je očaral in tudi prikazal način fotografiranja za tako impresionistično pravzaprav upodobitev fotografije, če se lahko tako izrazim, pri čemer recimo smo izvedeli, da premika fotoaparat in dela posnetek na posnetek. No, danes pa smo bili priča torej četrti avtorici, z nami je bila oziroma v tem trenutku tudi razstavljena, bo razstavljala še 10 dni, Alenka Seničar, ki pripoveduje svoje zgodbe skozi nit, torej skozi tapiserije. Po profesiji sem steklar in sem dost na tem delala, samo trenutno je tapiserije dost lažje delati. Mislim, katerikoli material je, delam z njim. Ne? Jaz sem v profesiji, po status imam, samostojni ustvarjalec na področju kulture, unikatno oblikovanje in do zdaj sem se v glavnem za steklom ukvarjala. Zdaj zadnjih par let, recimo 7 let, ko delam pa v trgovini z metrskim blagom, sem se pač lotila tistega, kar mi je bilo tam na razpolago. In to je ni preja, blago, volna. Vzorci pridejo sami po sebi. Vzorce se pustim, ali se pustim pelati od blaga od začetka, potem začneš malo bolj planirati, potem vidiš en nov problem. So pa vzorci skozi reševanje problemov, iskanje poti. Alenka išče navdih marsikje. Tole tapiserije z volno, ne, ki sem zdajle padla v njih, so narejeni na blago, židovsko blago, ki se mu reče binka. In ker jaz nisem sama po sebi, nisem specialist v vezenju, nisem zato šolana, trenirana, nikoli nisem bila, sem pač svoj vez prilagodila danemu materialu, to se pravi binki, in potem rezultat so te moji izdelki, ki je pa veliko je vzorcev, veliko je poskusov, recimo pozitiv, negativ, kako delujejo barve med sabo, potem samo prepletanje vzorca, sama kompozicija. Pri izbiri sodelujočih ustvarjalcev je bilo prvo vodilo raznolikost le-teh. Tudi na to smo gledali, da smo dejansko pri tem projektu povabili domače ustvarjalce, in nekako so se pač ti 4 nekako porodili, če lahko tako rečem. Razmišljamo pa tudi že v nadaljevanju tega projekta, ker je bil zelo, torej sama sem tudi presenečena, pozitivno in dobro sprejet, tako da razmišljamo celo o tem, da bi naredili recimo drugo leto natečaj, na katerega bi se lahko prijavili potem različni ustvarjalci, ki bi seveda želeli tako za otvoritvijo kot tudi za spremljajočimi delavnicami prikazati torej tisto strast, ki jo imajo v sebi in jo morda gojijo nekje in zanjo nihče ne ve. V društvu Raum Au ostajajo zvesti samemu sebi in temu bo sledila struktura nadaljnega dela. Torej v tem trenutku zaključujemo z online arhivom, kateri je posvečen Arte Utile, no, torej kot sami ste dejali, društvo se imenuje Raum Au, Raum po nemško pomeni prostor, Au pa je kratica torej za Arte Utile, kar pomeni uporabno umetnost in ta inicijator oziroma pionir, ki je leta 65 pravzaprav definiral ta Arte Utile, to je Pino Poggi, letos obeležuje 80. rojstni dan in zato smo tudi mi naredili ta arhiv Arte Utile. Hkrati pa sodelujemo tudi za Koroško
galerijo likovnih umetnosti in v decembru, januarju in februarju pripravljamo torej neko skupno razstavo, odvijala se bo v galeriji in takrat bo posvečena torej prav Pino Poggio, njegovemu Arte Utilu in pravzaprav več kot 60 letom njegovega ustvarjanja. Gostujoča umetnica se, kot pravi, prepušča življenju in njeno nadaljnje izhodišče ostaja nadaljevanje začetega.